Dobro jutro. Ob praznikih in ob nedeljah se zbujamo ne takle čas, ampak okrog 12. Oziroma še prej, ker me ta male dva zbudita in hočeta ven. In če ona dva hočeta ven, ima jaz, ne vem, kako se bo tole videlo, to se ne bo videlo. Tukaj, ki je tale modra, tu imate hrano, pa vodo. Pa na štriku sta, na zelo na štriku iz materiala. Zdaj, liči kaj tamle, Filip je pa mečken zraven, pa ne vem, če se vidi, ker je ravno senca. Senca je tukaj. No, in ko sem jo dala na štrik, sta šla v avto, ker jim je bilo pač v avto najbolj pasalo. Pol sem se verjetno predstavila tukaj le pred avto. Tukaj tudi rada posedata. Zdaj, ko sem pa ven pogledala, pa vidim, da so tamle v senci, da imajo tole čist prevroče, pa ne vem, če je zunaj 7-8 stopinj. Ampak glede na to, vi ljudje sploh ne veste, koliko so živali prilagodljive, pa ne samo živali, ljudje. In to ni nič narobe, če je pes na 7 stopinjah, ker sem tudi jaz lahko na 7 stopinjah. Ampak, ko si enkrat zunaj, se telo dejansko privadi teh temperatur in nisi več toliko zmrzljiv, kakor si bil včasih, dobesedno. In če vi mislite, da jaz psa puščam na hladnem, ne, to ni to. Vi ste preveč na vročem in ravno to vam škodi. Vročina vam cvre možgane, pa razmišljate tako, kot razmišljate. Mi smo pa skozi na svežem zraku, tako da, samo toliko.